Dobro večer, gospod Golob. Dobro večer. Bova začela z novelo zakona o zdravstveni dejavnosti. Boste vi prevzeli politično odgovornost za zmanjšanje dostopnosti in slabšo kakovost zdravstvene oskrbe zaradi pomanjkanja kadra v javnem zdravstvu, kar se bo po mnenju 4000 zdravnikov, ki so pisali poslancem, naj te novele ne podprejo, zgodilo zaradi sprejetja novele zakona o zdravstveni dejavnosti? Poglejte, zakon, ki ga navajate, je bil potrjen v parlamentu v teh dneh in predstavlja jedro zdravstvene reforme. Zato, da bomo izpeljali zdravstveno reformo, govorimo od prvega dne te vlade in da, sprejeli smo odgovornost, zato da bomo to reformo tudi uresničili. Ta zakon, ki je jedro, razmejuje zelo jasno med delom v javni zdravstveni mreži in delom pri zasebnikih. V resnici odpravlja sistemsko napako, po kateri so nekateri redki posamezniki v javnem sistemu bogateli, bajno, s tem, ko so preusmerjali svoje bolnike iz javnega k zasebnim ponudnikom, ostali, večina zdravstvenega osebja in medicinskega osebja, pa so morali na eni strani oddelati njihovo delo, ki ga tej niso, in na drugi strani tudi bili predani bolnikom. S tem verjamem, da bomo to napako, ki je ni nikjer drugje v svetu kot v Sloveniji, enkrat zavedno odpravili. To je vse. Namen pa je, da se okrepi javni zdravstveni sistem. Ampak bolniki si ne želijo, ker ste mi dali dobro iztočnico, pravite, da želite s tem zakonom okrepiti javni zdravstveni sistem, medtem ko 4000 zdravnikov piše, da boste s tem ravno oslabili ta javni zdravstveni sistem in otežili dostop bolnikom, ker bodo lahko šli zdravniki k zasebnikom. Poglejte, jaz imam neizmerno spoštovanje do zdravnikov in medicinskega osebja, ki tudi danes v času stavke, najdaljše stavke v zgodovini sindikata Fides, ki je tudi pobudnik tega pisma in pobudnik ustavne presoje zakona, se pravi nasprotuje vsem spremembam v zdravstvu, kljub temu se danes stanje v sistemu izboljšuje. To je prvo. To je treba povedati. Ko smo prevzeli vlado, je bila glavna obljuba in zahteva in pričakovanje javnosti, da bomo v zdravstvenem sistemu nekaj spremenili. In sedaj spreminjamo. Jaz verjamem, da obstaja na eni strani tudi strah pred spremembami, tudi v nekaterih zdravniških vrstah, pa hkrati verjamem, da bo točno ta sprememba pomagala, da se bo javni zdravstveni sistem postavil spet na noge. Ampak ste si šli vi tukaj tudi ideološki boj proti zdravnikom, to vam očita opozicija? Ne, to očita Fides. To je bilo tudi izrečeno tudi v parlamentu, vam moram povedati, in ali Nova Slovenija je to predvsem učitala, pravi, da to vodi k propadu javnega zdravstva, v katastrofo javnega zdravstva, in ali zdravniki zdaj plačujejo morda ceno tudi za to, ker so stavkali, ker stavkajo? Lepo vas prosim. Že ko so napovedali stavko, so napovedovali, kaj vse se bo hudega zgodilo, če ne bomo takoj prisluhnili njihovim zahtevam. Danes je stavka še vedno živa, zgodilo se ni nič od teh groženj, kaj naj bi v sistemu kot posledica nastala. In drugič, jaz si res ne predstavljam, kako bi to, kar opozicija pravi, s povečevanjem zasebnega zdravstva v Sloveniji, spravi z spodbujanjem privatizacije zdravstva, kako ne bi to krepilo javni zdravstveni sistem. Tega filma jaz res ne razumem. Mi prisegamo na to, da je treba javni zdravstveni sistem, ki ima odlično znanje in odlične predane posameznike, okrepiti. Okrepili ga bomo tako, da se bojo iz tega sistema umaknile škodljive dvojne prakse. Ampak, gospod premier, glede na odziv iniciative Glasa ljudstva, ki ga vodi Jaša Jenull, kjer so prepričani, navajam, da je sprejetje novele zakona zgodovinski korak, ki bo ključen za ohranitev in krepitev javnega zdravstvenega sistema, se zdi, da ste vi s tem ugodili Glasu ljudstva, ki vas je podpiral že pred volitvami, in da si pred volitvami v bistvu zagotavljate ta mir, da proti vam ne bodo kolesarili. Če kaj, si s tako velikimi spremembami in tako korenito reformo nikakor ne iščemo miru. Ravno obratno, reformo izvajamo kljub temu, da vemo, da bo težko sprejeta strani tistih, ki se danes v resnici na nek način posamezniki okoriščajo v sistemu. Posamezniki, poudarjam, ne pa zdravništvo na splošno. Na drugi strani pa, to, kar nas je vodilo pri pripravi zakonodaje, ni bil ne opozicija, ne Glas ljudstva. Vodili so nas zaključki strateškega sveta za zdravstvo, ki ga vodi dr. Erik Brecelj, priznani kirurg, ki je eden največjih borcev proti korupciji v zdravstvu. Jaz mu neizmerno zaupam in meni je njegovo mnenje edino, ki šteje v tem primeru. Tudi pri presoji,
Ali je pot, po kateri gremo, res pot krepitve javnega zdravstva, ali pa je to nekaj drugega. Ampak kje ste zdaj vi v sporu med poslanci Gibanja Svobode, ki so sprejeli člen, ki predvideva neprofitne koncesionarje v javnem zdravstvu? Ministra Boštjančič in Prevolnik Rupel sta bila proti temu, saj po njunem javni zavodi zaradi tega ne bodo poslovali bolje. Na čigavi strani ste zdaj? Na strani poslancev ali ministrov? Sploh ne gre za spor, nobenega spora ni, vsak ima svoj pogled, pravilno je, živimo v svobodi govora. Jaz verjamem, da s tem, ko spodbujamo različna stališča in da se tudi izrečejo v javnosti, dobimo boljše rešitve. V tem konkretnem primeru obstajajo različni načini, kako priti do situacije, ko bodo koncesionarji pošteno plačani in ne pretirano za svoje storitve. Tudi dr. Brecelj je sam pojasnil, da bi bilo boljše, ko bi to nalogo, spravi višino plačil za koncesionarja, na nek način in odgovornost prevzel nase ZZZS, ki ni pod vlado, kot razumete, ampak samostojna zdravstvena zavarovalnica. Mogoče sploh to določilo, ki je bilo strani poslancev vnešeno v zadnjem momentu, ne bo potrebno. Jemljite to kot varovalko. To določilo ni ključno za ta zakon, druga poglavja so bistveno bolj pomembna od samega tega določila. Gospod Golob, v SDS-u pravijo, da s predlogom pokojninske reforme upokojence podkupujete 150 evri letnega dodatka, za katerega ste še decembra trdili, da ga upokojenci ne potrebujejo, medtem pa želite eliti vsak mesec, se pravi kulturni eliti, podariti med 1200 in 2400 evrov dodatka. Lepo, da ponavljate te populistične fraze, ki seveda ne držijo in jih zanikam v celoti. Bom drugače povedal. Danes upokojenci nimajo zakonsko določenega nezneska za letni dodatek. Pri varstvenem dodatku morajo administrativno vsako leto sproti dokazovati, da so do njega upravičeni, in zimskega dodatka, rednega, nikoli niso imeli. Vse tri dodatke urejamo pri pokojninski reformi. Varstveni, brez administracije, letni, uzakonjen in neodvisen od politične volje vsako leto vlade, ampak fiksno postavljena formula, in prvič zimski dodatek, ki je ravno tako postane ne samo pravica upokojencev, zakonska pravica, ampak tudi zakonska dolžnost za vsakršno vlado, da ga izplačuje. To je nobeno podkupovanje, ravno obratno. Gre za sistemsko uveljavljeno pravico upokojencev. Zakaj v lanskem letu tega nismo naredili? Ker lani bi bilo to, kar vi govorite. Lani bi bil to deljenje bombončkov. Letos je to sistemska pravica, ki ne bo veljala samo letos. Ne bo veljala samo, kot pravite vi, pred volitvami. Veljala bo vsa naslednja leta. In to je smisel vsake reforme. Da ne izvajamo posamičnih ukrepov, takrat, ko nam to ustreza zaradi politike, ampak da pripravimo sistemsko rešitev, ki bo veljala vedno, ne samo v mandatu, v katerem smo, ampak še vse naslednje mandate. To nas razlikuje od vseh vlad, tudi od vlade Janeza Janše, ki je dejansko posamično delila take dodatke, nikoli pa sistemsko. Pravite, da ste vse sistemsko uredili, ne samo roko na srce, če pogledava dve dejstvi. Tako pri noveli zakona o zdravstveni dejavnosti, kot pri predlogu pokojninske reforme, v bistvu vse te stvari, ki gredo ljudem v dobro, delite v vašem mandatu. Te neprijetne stvari, podaljšanje delovne dobe, tudi to, zdravniki imajo 1 leto prehodnega časa, pa prenašate v naslednji mandat, ko vam to ne bo moglo več škodovati. Ali to počnete zaradi tega, da bi bili bolj priljubljeni, da bi lažje zmagali na volitvah? Reformo smo obljubili na začetku mandata. Januarja 2023 smo napovedali celo serijo reform, v katere bomo zagrizli. Potem marsikdo je pričakoval, da bomo klecali pod težo reform. Ravno obratno. Mi smo delali. Delali smo v resnici v tišini. Nismo se hvalili s tem, kaj delamo, niti nismo obljubljali. Napovedali smo reforme in sedaj se reforme počasi zaključujejo. Vedno je tako, da je reformo treba uvajati postopoma, skozi leta, in tudi to smo napovedali. Prvo leto sprejmeš, v drugem letu, v drugem mandatu, prvi mandat sprejmeš, v drugem mandatu jo izvajaš in so vidni učinki. Ne gre drugače. Vam pa nekaj drugega povedal. Nobena vlada do zdaj, nobena v zgodovini Slovenije, ni zmogla napovedati 6 reform na začetku mandata in nobena vlada v 3. letu mandata ni zaključila 3 reform, kot smo jih mi. In jaz napovedujem, da bomo zaključili tudi ostale, vsaj še 1 ali 2. Katere sta te 2? In to je tisto, kar šteje na koncu. Mi imamo pred seboj še zelo pomembno reformo na področju šolstva. Napovedali smo, da bomo celo verigo znanja od vrtcev
pa do inovacijskega okolja, se pravi raziskav, visokega šolstva, šolstva in vrtcev, temeljito predelali. In smo jo. Ravno danes smo sprejeli na vladi nov paket, ki se dotika visokega šolstva, reformo visokega šolstva. Celo verigo znanja bomo reformirali. Zakaj? Ker verjamem, da je edino znanje tisto, kar Slovenijo kot majhno odprto družbo dejansko ji omogoča blaginjo tudi za naprej. Vse te reforme ne počnemo zaradi priljubljenosti. Ravno obratno. Kdor se loti reform, je vedno nepriljubljen. To si lahko preberete v vseh učbenikih. Mi se tega nismo bali, ker verjamemo, da to, kar delamo, ne samo prav, ampak da bomo tudi izpeljali do konca. In ta teden se to že kaže. Povejte mi, gospod premier, prej ste mi dejali, da uporabljam populistične besede, ko sem navajal argumente SDS-a, in zato vas bom zdaj vprašal, ali lahko zmagate, kot vi pravite, proti tem populističnim besedam, ko bo predsednik vlade, ko bo predsednik največje opozicijske stranke Janez Janša iz SDS, vsi, ki bodo sodelovali, ponavljali ta znameniti stavek oziroma v referendumskih soočenjih, da dajete 150 evrov letnega dodatka za elito, kulturno elito, pa 1200 do 1400 evrov dodatka vsak mesec. Lahko premagate to, kot pravite, te populistične besede na referendumu, ki bo 11. maja, po vašem mnenju? Od prvega dne ponavljam in bom ponovil. Anketa je samo ena, ki šteje, in to so volitve. Verjamem, da ko bodo ljudje videli vse rezultate, kot naprimer tudi rezultate reform, na katerih delamo, bo njihova odločitev zelo enostavna. Jaz verjamem v rezultate. Verjamem, da se bodo ljudje odločali ne na podlagi populistov, ki bodo obljubljali v svojem 4. mandatu tisto, kar nikoli v 3 mandatih niso niti poskusili, pa bojo to vseeno obljubljali, ali pa na drugi strani bojo imeli nas, kjer bojo videli, da smo v enem mandatu naredili več, kot je naredila katerakoli vlada v zadnjih 20 letih. Ker smo si drznili, ker smo imeli pogum in ker smo vztrajali za svojimi odločitvami. Ampak zdaj spretno niste odgovorili na moje vprašanje. Kaj menite o referendumu? Lahko dobite ta referendum 11. maja? Zdaj govorite o referendumu o kulturnikih. Tako je. Ker s temi, vi pravite, populističnimi besedami bodo peljali referendumsko kampanjo. Zato vas sprašujem, ali menite, da na podlagi takih argumentov imate take kontrargumente, da lahko prepričate ljudi, da glasujejo drugače kot meni SDS? Najprej ne povem, da pokojninska reforma nima nobene zveze z referendumom. Zato, da bo to jasno ljudem, da ne bodo glede tega zaskrbljeni. Referendum, o katerem govorite, je referendum, ki ga je sprožil SDS, v resnici proti temu, da bi kulturniki, ki so prejeli najvišje državno priznanje na področju kulture, ne dobili izrednih pokojnin. To je referendum proti kulturi, če me ne vprašate. In veste kaj? Slovenski narod je skozi tisočletja obstal zaradi ene same stvari, ker je obdržal svojo kulturo in svoj jezik. In zame je tisti, ki dela proti kulturi in slovenskem jeziku, v resnici dela proti slovenskemu narodu. Jaz to dvoje enačim. Jaz enačim podporo kulturi, tudi temu, da imajo izredne pokojnine tisti kulturniki, ki so se najbolj izkazali pri ohranitvi naše kulture, našega jezika in v resnici bistva našega naroda. Jaz verjamem, da si oni to zaslužijo. Če me pa sprašujete o referendumu, ta referendum je popolnoma nesmiselen, ker je v resnici sovražen, če mi dovolite, bom zaključil. Ta referendum je popolnoma nesmiselen, ker je v resnici sovražen do kulture slovenske, do slovenskega jezika in do slovenskega naroda, in zato ga bomo v Svobodi bojkotirali. In jaz pozivam že danes vse volivke in volivce, da se tega referenduma ne udeležijo, ker je v resnici na škodo slovenskega naroda. Povejte mi, kakšno je vaše stališče glede povečanja sredstev za obrambo? Danes je ameriški državni sekretar na vrhu zunanjih ministrov članic NATO v Bruslju dejal, da bi morale države članice NATO zvišati izdatke za obrambo na 5% BDP-ja, mi ne dosegamo niti 2%. Tukaj imate podporo Janeza Janše in SDS-a in Nove Slovenije, da bi to podprli, da se to dvigne že za 2% prihodnje leto. Kakšno pa je vaše mnenje? Najprej, jaz ne verjamem, da je orožje rešitev za karkoli v svetu. Hkrati pa verjamem, da je treba varnost graditi okoli 3 stebrov. Na eni strani obramba, da, tudi to je sestavni del varnosti, na drugi strani širša družbena varnost in na tretji strani odpornost celotne družbe.
Na tem bo tudi temeljil naš načrt za krepitev odpornosti Slovenije. Ta načrt ne bo začel nastajati v teh dneh, ampak nastaja že več kot leto dni. In to je tista dodatna sprememba, če hočete, sprememba v politiki države do odpornosti naše slovenske družbe, ki jo bomo v naslednjih mesecih še dosti premlevali, jo tudi gradili in tudi uveljavili. Kar se tiče samih obrambnih izdatkov, vi morate vedeti, da NATO izdatki niso samo orožje. So bistveno več. Slovenija ima tudi znotraj zavezništva, ima svoje obveze, tako kot vsi ostali, ima pa tudi svoje prednosti, če hočete geostrateške. Potrudili se bomo, da bo načrt, ki ga bomo predstavili najverjetneje konec meseca ali pa v naslednjem mesecu, tudi v parlamentu, potrudili se bomo, da bomo temu načrtu maksimalno izkoristili naše prednosti in čim manj denarja v resnici namenili za nakupe orožja izven Slovenije. Kaj bo ta načrt vseboval? Je prezgodaj govoriti, ker bo to o tem dovolj časa v naslednjih mesecih, bo pa drugačen od tega, kot si predstavljajo, na primer, v opoziciji. Povejte mi, kakšen bi moral biti odziv Evropske unije in tudi Slovenije na Trumpove 20-odstotne carine? Torej, te carine, ki so bile zdaj uvedene, definitivno ne koristijo nikomur, ne koristijo ne Sloveniji, ne Evropski uniji, še najmanj pa, jaz sem prepričan, Združenim državam Amerike. Čas bo pokazal, pravilno je, da se do tega vprašanja da se na to odzivamo odločno, ampak preudarno. Preudarno pomeni, najprej temeljito preštudiramo, kateri odziv je najbolj ustrezen, šele potem reagiramo. In vam kar nakažem smer, če Evropa izvaža blago v Ameriko, mi iz ZDA v resnici prejemamo ogromno digitalnih storitev. Jaz verjamem, da če bo šel odziv, bo šel na področju digitalnih storitev. Povejte nam, gospod Golob, vaš poslanec Miroslav Gregorič je bil v času poslanskega mandata skoraj 3 leta prokurist v družinskem podjetju, kar je po zakonu nezdružljivo, te funkcije ne bi smel opravljati. Predsednica Državnega zbora Urška Klakočar Zupančič ga je pozvala k odstopu. Gregorič je dejal, da ne bo odstopil, bi po vašem mnenju moral odstopiti. Tudi sam sem bil presenečen, ko sem zvedel za to dejstvo. Jaz zagovarjam zelo enostavno, če so zakonske obveze kršene, zato obstajajo organi, ki morajo to ugotoviti. To ni predsednik vlade. Ne ugotovijo, in o tem smo se tudi dogovorili s poslancem Gregoričem, da pošlje svoje podatke na vse ustrezne inštitucije in da se bo potem tudi držal ugotovitev teh inštitucij. Jaz mislim, da je to pošteno, tudi z njegove strani, ampak kot rečeno, jaz sem bil tudi presenečen. Če vas prav razumem, če bo protikorupcijska komisija ugotovila, da je 2 leti in pol kršil zakon, ker je to nezdružljivo, ga boste pozvali k odstopu? Zagotovo. Povejte mi za konec še tole. V zadnjem času razburja slovensko javnost brutalno nasilje osnovnošolcev, ki je pokazalo, da je naša zakonodaja na tem področju zastarela, ko se je izvedelo za nasilje osnovnošolcev na Ptuju. So potem zdaj ta teden tisti, ki so izvajali nasilje, ne končali na seznamu, kjer jim drugi napovedujejo in grozijo, da jih bodo pretepli in tako naprej, zato ker država ni ukrepala, ker so to otroci mlajši od 14 let. In stroka opozarja, da bi morali tukaj nekaj storiti, da bi take otroke morali obravnavati, ne pošiljati v zapor, da ne bo pomote, ampak da nek sistem, ki bi jim pokazal, da to ni dovoljeno in da potem sledi neka sankcija, da bi država morala vzpostaviti. Torej, najprej ne povem, da je obsojam vsako nasilje in pozivanje k nasilju nad nasilneži enako. Jaz ne delim tega, kar ste rekli, da ne bi stroka pozivala k strožjim sankcijam. Jaz sem razumel stroko, da nasprotuje temu, da bi znižali mejo za pošiljanje v zapor, kot sami pravite. Gospod predsednik vlade, jaz nisem govoril o tem, da bi morale biti stroge sankcije, ampak ravnatelji, pravniki, psihologi so dejali, da bi morali imeti nek postopek za osnovnošolce, ki bi jim pokazal, da je to nesprejemljivo. Ali je to, ne vem, da je nekaj časa se šola na domu, ali da gre na center socialno delo, kjer mora psiholog delati z njim. O tem govorimo. Bom začel drugje. Sistem, ki ga imamo, je sistem, ki ščiti otroka pred odraslimi in ta sistem deluje. Tisto, česar nimamo, je sistem, ki bi ščitil otroka pred otrokom. Nasilje se žal tudi zaradi družbenih omrežij vedno bolj širi med tistimi mladoletniki, ki so pod mejo 14 let.
Tisto, na čemer moramo delati, je primarno na vzpostavitvi preventivnega sistema. Mogoče ste opazili, poteka kampanja, tudi vlade. Odpikajmo nasilje, s katero nagovarjamo otroke ob vstopu v osnovno šolo, da se sami zavedajo, da so oni tisti, ki morajo v resnici reči nasilju ne. Oni lahko največ pomagajo svojim sovrstnikom, ko pride do tega. Veste, kje? Ne v tem, vedno so obstajali spori. Najhuje je, ker so sedaj opazovalci tisti. Publika, tudi spletna, je tista, ki v resnici podžiga nasilneža, da se nad žrtvijo še bolj izživlja. Na tem področju moramo delati preventivno, na tem področju mora tudi sistem vzpostaviti korektivne, če hočete, mehanizme. In jaz verjamem, in to ne bo čez noč, jaz verjamem, da če bomo skupaj delali na tem in vzgojili otroke na ustrezen način, tudi s tem, da bojo prevzeli odgovornost na eni strani, kot pravite, šolsko osebje, na drugi strani pa tudi starši. V tem primeru bomo lahko to nasilje iz šol počasi tudi izkorenili. Najlepša hvala, da ste bili naš gost. Hvala tudi vam.